Ok, Evanas. Ok. О, так, торе то на ритмо. Tak, torej to naredimo. Ok, torej dejansko skočimo, preskočimo tisto žogo. Ok, good, good. Ja, pa samo zdaj moraš prek skočiti, jaz sem to vnaprej zagnati, pol pa... to je to. Glej, vidite, tam ko so špice? To bi takoj umrl, tudi spodaj vidite. Tudi spodaj so špice. Če ne bi prej skočil, ko sem prišel po tistem pobočju dol, bi se direktno napiknil. O, jaz sem se spet približal. Kaj se je zdaj zgodilo? Nekaj se bo zgodilo, ziher. Pajek. Oh. O! To sem zdaj skoraj umrl. Pa neki človek je bil to. Samo mislim, da mi nima namena umreti. O. Kaj zdaj to? Eh, daj no. Kako sem zdaj to bedno umrl. Lahko jaz to preskočim? Kaj še blokira? Gre spet človek dol spušča. Dva človeka. Kaj je to zdaj? Neki moj nasprotnik. Oh, sem celi živčen. Glej, pa še en se obesil. Pa paste tam. Ko sem vedel, kaj bo. Samo ne vem, kako bi se temu lahko izognil. Vedel sem pa, da me bo ubilo. Že spet, kako to narediš? A ja, v luft moram skočiti, res. Ne, tudi ne. Ajajaj. Torej, tako moramo, se moramo izogniti. Ja, seveda, ja, hvala. Tam prek ne moramo iti, torej. Torej, moramo iti tu gor. Ok, good, good. Ne! Le, kako mi je potegnil gor špagico. Dobro, te pa gremo naprej, ok. Torej, zdaj smo spet ta puzzle naredili. Tokrat smo spet umrli, se pravim. To nas ono moraš umreti, a vidiš, kako puzzle zgleda. Oh, ne, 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 no. Nočem gledat. Ok, pa smo pobegnili, pajko. Samo hitri smo mogli biti. Ne, še za nami bo prišel. Ne! Ne! Pa taj! Torej, samo hitri moramo biti. Ne smemo čakati. Kaj zdaj nas bo celi cajt lovilo, ali kaj? Ojej, legenda. Sem že umrl. Ne, tu lahko prek skočimo. Ok, hopa. Me je že zagrabo. Kako to?
Naredi, pa je taki zvok spusti ven, da je groza. To mislim, moramo mi počakati, da nam on dvigne gor, ono desko, ne? Nič prej. Mislim, da, tak nekot. Ker nam bo pol ono desko dvignil, pol pa bo. Tako. Pridi. Pridi. Ali pa mogoče ne. To tako ne igra užno. To tako ne igra užno. No zdaj še ta už nekrat ponovo to sceno. To vredno moramo naprej premakniti, ali kak, ne? A ne, ne moramo ga. Šmenta nareč. Te pač imamo eno priložnost, samo da naredimo. Mislim, da je to to, da moramo tako. Evo ga, tako. Nam dvigne, pol pa je to to. Pa še kar za nami gre. Okej, tu prek pa verjetno ne boš mogel priti, ne, ali kak. A ne. OOOOOOO! V prepad je padlo! Jaz sem še skočil dol, ker ne vem, kaj narediti. Pojma nijem, kaj narediti. Že spet še enkrat? Pa ne! Joj. Tota scena je tako tečna. Tak. Pol se tu dol vržem. Tako. Skočim prek. Tako. Pol pade on dol. Problem pa jaz tule. Okej, še dobro. Okej, zdaj mislim, da bo spojil, stav, če se ne motim. Okej, mislim, da smo zdaj ta puzzle naredili. Mislim, da smo ga naredili. Torej, pajek naslovi, pajek je naša nočna mora. In vse drugače se ne bojim pajko, ne, ampak toti pajek je pa na gnusni čisto. Zdaj upam, da tisti, ko nimajo, ko imate strah pred pajko, upam, da vam ni to tako hudo moteče, da ne gledate videa, ne. Ker meni je malo moteče igrati, no, bom priznal, ne vem, ni mi tak, taki nelagodni občutek mi vzbuja, ne. Ne vem, kaj bi bilo. Če pa ne morem prek skočit! Napikni se, evo ga, tu imaš, umri. Ne vem, ne vem. Spet pajek za eno samo nogico. What?! Kaj se mi samo zdi, da sem nam kar pajki nogo odlomil? In zdaj po njega en trupi skačem. A pa daj, no. Res. Tako sem torej na koncu premagal nočno moro, ali kak. Ali kaj to pomeni. Ne vem. Čeprav mislim, da prava nočna mora so tisti ljudje tam, ne. Ker tudi tisti ljudje so po mojem naredili pajka, ne. Se pravi, čujem, da sem kihnil, ne vem, kaj se je zgodilo, mislim, da sem se dol zapelal po... po bregu, opala, ne, ne, ne. Miš gor nazaj. Okej. Ni
nisem imel tega namen narediti. Čitno smo pomogli, da lahko ga zdaj gor prijemo. Evo ga, to je isto, ko pri oni ladi, ne. Da smo dejansko ladi uporabili, zato čeprav je bilo mišljeno bolj kot pač del prejšnjega puzzla, ne. Ojoj. Neke čudne zvoke čujem. Ja. Ne. Kaj? Kako bomo zdaj to naredili? Te bo zdaj umrl in pol bomo mi na njega skočili. Oziroma pač, ja, bomo skočili. A daj, no. A daj, ta igra je čisto čudna, ne. Skačemo po ljudeh, ki so mrtvi, noter po vodi, to mislim, da ni varno, da bo skočil, he? Ne. Saj sem vedel. Like, ni varno. Kako? Kaj? Imam karkoli? Nope. Tu ne bom prišel nazaj gor. What? Zame človek tako veselo tam gleda, ko jaz umrem. Kaj naredim? Kaj naj naredim? To ni mogoče. Čim me pelje nazaj gor, pridem, me potučka. Pa nehaj me tučkat, no, na koncu me nič ne more od tega. Kaj naj tu naredim? Špage so vtrgale, ko skočim dol, ne, in ko se špaga vtrga, ono pade dol, torej zdaj, ali špage ne vtrgamo, ali pa ono, zakaj se človek, tam se je človeka ubil, onega. Ne, gor nazaj ne pijemo pravi cajt, ni šans. Lahko samo še bolj. Čisto na koncu smo že prišli. Je kaka luknja, karkoli kar lahko naredimo. Kaj če naredimo tako? Ne, to je tudi kontrol, sem pol pritiskal, pa nič ni naredilo, ne. Kaj če skočimo medtem, ko ono dol pada? Nas še tudi potučka. Torej ven ne prijem pravi cajt, nazaj se ne morem pravi cajt obrniti. Kaj lahko pol naredim še? Ne. Ne vem. To res, to mi pa zdaj ni čisto jasno. Glavnem bom jaz, tule zaključil to epizodo. Če vam je bila všeč, prosim, naročite se. Lajkajte in to je to. Uživajte še naprej in čao ba.